so naše nove pridobitve, ki jih je ročno izdelal Egidij Kozjek, moj mož. Ta pa je mojster. Ja, prenosne škatle iz odpadnih materialov. Tudi steklo je del odpada bil nekoč in se je spremenil v živo zlato. Zvečer se te škatle sam pokrijejo s steklom in to je to. Rože pa rastejo kar same.